Tako kar nadesovanje in bomo prejeli na vzročnost in glasovali. Konec glasovanja. 25 na vzročih, 25 da, svet je soglasno stoji. Tako, zdaj je pa čas, da odpremo spravo, kje so kartončki, da vas vidim. Ni jih, ali so? Nič, po čem bom prej zdvignil, da pribijem leta. Je pa. Ja, to ste svačeni, izvolite. Hvala lepa. Hvala za besedo. Bom kar krat, moram reči. Moram reči, da mi je situacija, v kateri smo se znašli, zelo neljuba, ker zagotovo ni bil namen nas, programskega sveta, pa smo odprli razpravo o prispevku Igorja Pirkoviča v oddaji Tednik, da se bodo zadeve razvile na ta način, kot so se, oziroma kot se zdaj zaenkrat razvijajo. Smo pa vsi skupaj tu dejansko pred temeljno dilemo. Kot vodilni organ programske politike smo dolžni spoštovati zakon, statut in interne akte tega javnega zavoda. Ti nam jasno nalagajo, oziroma temu zavodu jasno nalagajo, da med drugim spoštuje tudi svoje programske standarde. V tem konkretnem primeru smo ugotovili, da gre za kršitev programskih standardov in generalnemu direktorju skladno z 42. členom, 3. odstavkom statuta naložili, da se odzove skladno z svojimi pristojnostmi. In tukaj se je na nek način naša misija zdela se je dokončala, ampak vendar je tudi ne. Zdaj, gospa bi zdela, da govorim samo o enem segmentu te obrazložitve, ki smo danes dobili s tem gospoda Kadunca. Gospa Bizil se odloča tako, kot se je odločila. Se pravi, žal moram to reči naravnost, da na nek način očitno ta primer, kjer je torej programski svet z 20 glasovi za in 3 zdržanimi in nobenimi proti, da gre za kršitev programskih standardov, za njo ni dovolj velik razlog, dovolj prepričljiv razlog, ki bi terjal, rečemo enostavno, neko bolj korenito in konkretno odzivanje oziroma enostavno tudi neko odgovornost. In na ta način smo mi zapravo se vsi skupaj veni veliki dileme. Ali branimo te programske standarde, ki se jih hiša samo po sebi očitno tudi otepa, ne? Ali jih relativiziramo, kar smo opazili že pri prejšnji točki, ko smo se pogovarjali o tej anketi, kako se relativizirajo stvari tukaj, tisto, kar je slabo, ni v resnici tako slabo, ali pa sploh ni slabo, ker oni, ki mislijo dobro, sploh niso odgovarjali itd. Vse lahko relativiziramo, ampak če se relativizira odgovornost, potem smo relativizirali tudi svojo odgovornost. In če relativiziramo svojo odgovornost, potem se postavi vprašanje, zakaj smo mi v resnici tukaj. Jaz jemljam svojo odgovornost. Resno, nisem tukaj zato, da bi lobiral za kogarkoli, da bi deloval proti komorkoli. Želim si, da ta hiša dela dobro, v korist vseh nas, državljanov Republike Slovenije. In tukaj se postavlja vprašanje, ali bomo podprli red, ali bomo podprli samo voljo. Besede o cenzuri, o avtokraciji, ki sem jih mimo gledali tukaj v mestu tudi prebral, se mi ne zdijo umestne. Mi smo direktorju naložili neko nalogo, nismo predvidevali takega, bom rekel, razvoja dogodkov, niti ga nismo načrtali, niti, iskreno povedano, si ga ne želim, si ga nisem želel, vse jaz ne. Ampak zdaj smo pa v situaciji, ko dejansko direktorica zastavila svojo funkcijo in tudi svoje ime in svoj ugled za to, da varuje neko prakso, za katero je programski svet ocenil, da je napačna. Programski standardi nikjer ne govorijo o ponavljajočih se dejanjih. Govorimo o kršitvah programskih standardov in ta relativizacija enkrat se je zgodila, v redu. Kaj se bo zgodilo z našim odločanjem naslednjič?
Če danes rečemo, ok, zgodilo se enkrat, trikrat se pa ne smije zgoditi. Tako da, jaz moram reči, da jaz bom tukaj zelo direktno predlog, ki je bil dan, bom podprl, govorim se o predlogu za soglasje, za razrešitev, ker mislim, da sem to dolžan storiti. In pač vsak bo pa odločal po svoji presoji in po svoji veri. Hvala lepa. Sašo? Hvala, predsednik. Uf, zopet ne toliko bom sploh, to vem, da ni nobenih razpravljavcev. Tako da gre za temo, ki je tako nepomembna, ki se nas pravzaprav sploh ne tiče. Mi smo vendar programski strokovnjaki, specialisti za program. Zato, kar bi pa morali biti in to, kar počnemo, odločanje od stavitve in nastavitvi, pa nimamo tistega organa, ki je potreben za to, da se izjasnimo. Zadeva, ki je zelo pereča ta, problem, ta trenutek tukaj je, ali v primeru, da ne bomo spet z odstavitvijo Lepke Bizil, pričakujemo odstop generalnega direktorja in odstop programskega sveta. Zdi se mi higienično. Zdi se mi korektno do plačnika RTV naročnine in do zaposlenih. Zelo korektno odstop generalnega direktorja in odstop programskega sveta. Ne sad predsednika programskega, vseh svetih. V kompletu. Tudi konkretni. Z napisi, z mikrofoni, vse zbrišemo, nas ni več. Začnimo tam, kjer je direktorca začela, ko je nastopila svojo službo in se vprašajmo to, kar se sprašujejo zaposleni na RTV Slovenija in kar se sprašujejo plačnike RTV naročnine in kar se zlasti sprašujejo novinari. Ali gre za politično odstavitev? Kaj pravite? Gre za politično odstavitev, RTV Bizil? Ne more iti za politično odločitev, žal ne more iti za politično odločitev, bom pojasnil besedo žal, ki je zelo tragična. Zelo tragična. Politična odstavitev je možna samo v primeru, če bi šlo za imenovanje generalnega direktorja s politično nastavitvijo. Smo izvolili generalnega direktorja s politično nastavitvijo? Je bil on politično nastaven? A se še morda spomnite, da bi kjerakoli politična stranka agitirala in pripravila svojega kandidata, tako kot se je to dogajalo leta nazaj, ko so stranke na razne zakulisne načine poskušale lobirati in vplivati na najbolj pokvarjene načine, da potrebujemo tega ali onega kandidata. Ne, dragi svetniki, ne, generalni direktor ni bil politično nastavljen. Generalni direktor je bil samo edina opcija, ki smo imeli, ob direktorju Marku Filju, ki ga nismo izdolili, zakaj? Spomnite se, Mara, spomin ni tako kratek. Marka Filja smo tukaj pospremili z aplauzom in smo se zahvalili za njegovo dosedanje delo. Torej ni naredil nič narobe, pa vendar ni bil izvoljen, kljub temu, da je v najlepših letih, za razliko od Igorja Kadunca, ki je že vohal rožice in užival pokojnino. Zakaj smo se odločili za Igorja Kadunca? Verjetno nekaj ni bilo v redu z Markom Filjem. Seveda ni bilo v redu. Komunikacijski šum med direktorco televizije in generalnim direktorjem. To ni bilo v redu. Zaradi tega smo se odločili za Igorja Kadunca. In seveda, ko ugotavljamo, da politična odločitev ni možna, se sprašujemo še naslednje. Zakaj se nihče izmed teh mladih novinarjev, intelektualcev, pametnih ljudi ni odločil za funkcijo generalnega direktorja, kljub temu, da je bilo jasno rečeno, kdorkoli mlad z ambicijo in s programom bo dobil našo potrditev, ker mi rabimo mlade ljudi, mi imamo problem z mladimi gledalci, s tistimi, ki so deficitarni, ki nas ne gledajo več in poslušajo več. Zato, ker naš programski svet v očeh vseh zaposlenih nekako deluje po principu, poznamo vas, ja, ko nastavljate generalnega direktorja in ga že naslednjo sejo odstavljate. Zaradi tega se ni nihče prijavil. Zaradi tega nihče ni imel nobenega poguma. Zaradi tega so vsi intelektualci v te instituciji rekli, ne gremo se tega. Zato, da bomo tukaj kompromitirani, da se bomo počutili slabo, ker boste z nami delali na takšen način. Zdaj pa konkretizacija. Ko je direktorica televizije tukaj z glasovi vseh svetnikov dobila mandat, je predtem napisala pismo, odprto pismo, ker je jasno, izrazila zahtevo, željo in mnenje, da se ne strinja z delom generalnega direktorja Marka Filja. A vam ni bilo jasno, da taka ženitba ne gre, da taka svatba ni mogoče, da je tak zakon usvojen na propad. A se niste zavedali tega? In bolj, ko je to krtko bitje Lerka postala močna, bolje postaja Marko Filij infantilen v odnosu do nje.
In seveda takšna zadeva ne gre, ni možno. To je točka A. V štirih kamnih bom govoril tako kot DNK-ju, dveh nimamo, jaz bom pa vse štiri kamne izpostavil. To je prva točka, kjer sem že takrat vedel, da ta zadeva ne bo šla. Direktorica televizije je v svojem čustvenem govoru povedala, da je ta institucija, ki se imenuje program nacionalne televizije, tako fenomenalna, da so z manj denarja delali več. Ne, direktorica, z manj denarja se ne delati več, niti z zadovoljstvom, niti tako kot prej. Z manj denarja se dela manj in slabo. Lahko samo trmo izražaš, lahko izražaš svoje nezadovoljstvo in kljubuješ na nek popolnoma drugačen način, ki pa ne pomeni nič drugega kot to, da se počutiš slabo in to izraziš tudi s tem, da motivacija v tej instituciji ni. Prihajam z radija in tisti, ki so nam vzeli denar, smo delali manj in delali smo jezno. In to lahko potrdi direktor radija, direktor prvega, drugega in tretjega programa. Torej, če ti nekdo vzame denar in delaš enako motivirano, pomeni, da si ga imel preveč, bistveno preveč. Druga točka. Prvič sem se z Ljerko Bizir srečal na komisiji za razvedene programe in glede hodiča že na začetku je povedala, da bo v programu sodeloval tudi njen sin, kar ni nič narobe. Vsi sinovi so lahko dobri, slavi, takšni in drugačni. Spominjam se pred leti, kako je generalni direktor televizije odgovoril s tem, dr. Rovšek, ko je kupoval opremo svojega sina na Studio City, kjer oče pa ne pomaga svojemu sinu. A ne, krasno bilo, boljšega odgovora si človek ne more misliti. In jaz vem, da vsaka mati skrbi za svojega sina. Ampak paste, na prvi svej komisija Ljerka rekla, da ne boste vedeli, jaz nimam nič s tem. Jaz ne vem, kaj bom delal, to so podpisali z nekom drugim. Jaz se v to ne bi otikal takrat. Mene to ni zanimalo, verjel sem te zadevi. Dokaj ne bi prišlo v časopisu, da sem jaz zlorabil položaj in da sem producent neke škodljive oddaje ne se hecal, seveda so narobe razumeli, ni šlo za Sašota Hribarja, ampak za producenta Lada Hribarja. In jaz sem takrat prosil televizijo Slovenija za demanti, naj povedo, da je bilo nekaj narobe, pa se niso odzval. Nihče na televiziji se ni odzval, češ, nekaj jim obrska po teh zadevah, da ne pride kaj na dan. Štiri leta sem rado revizijo te oddaje ne se hecal. Štiri leta, da smo jo dobili po raznih skropocalih, sem dal 6 minut direktor, predsednik. 4 leta, to je bila druga točka. In potem, ko nisem dobil odgovora in ko smo zahtevali, naj se ta oddaja ukine, ki je koštala krepko čez milijon evrov, za vsakega nezadovoljnega gledalca v Sloveniji 1 evro, se je ta oddaja ponavljala še po leti. Torej, jasno smo pokazali, da takšen način ne gre. Zdaj gremo za še tretja točka. Bilo je rečeno pred pol leta, leto dni, ne vem, da nam bodo vzeli 10%. Lepo nam bodo trgali po programu. Tisti, ki dihajo na škrbi in tisti, ki imajo preveč. Takrat sem prvič videl direktorja radija Miho Lamprechta, kako se je uprl Marko Filju. Bil je jezen. Jezen, močno jezen skupaj z vsemi uredniki na Radio Slovenija. In takrat je direktorica televizije nabavila najdražjo sceno v zgodovini naše institucije za potrebe jutranjega programa. Jezni smo bili tudi svetniki, ki se še spomnite tega. Smo se o tem razpravljali, ni bilo higijensko in ni bilo grdo. In zdaj še zadnja točka. Sem član dveh komisij, komisijo za razvedene programe in komisijo za otroške programe in mladinske programe. Nikoli nisem komuniciral z Marjem Galuničem niti za urednico otroškega in mladinskega programa, ker ni bilo nobene potrebe. Zakaj ne? Zato, ker ni bilo niti zone strenje nobene potrebe, da bi debatirali svet in koliko članov komisije, ker je konec koncem sumo odločila Ljerka Bizir. In ko pridemo do tega podatka, da ta middle management je samo nastavljen in ne sprejema nobenih odločitev, ker je jasno vsem zaposlenim na televiziji Slovenija, je popolnoma jasno, da si je Ljerka vzela vse pravice, tudi tiste, ki jih imajo uredniki, ki so več ali manj prestrašeni subjekti te institucije. Na Radio Slovenija se tega ne more zgubiti. Vi ne morate razpravljati v programu Vlada 202 z Miho Lamprechtom, ker imate urednika Mirka Štulerja, ki vam bo vse povedal, to velja tako za kolega Stoparja in urednika tretjega programa. Na televiziji Slovenija so pa te stvari nekoliko drugače. To so štiri točke, v katerih se ne strinjam in sem razočaran nad delom direktorice televizije. Je pa res, a ne, še zadnji kvizko, ker direktor danes deluje tako kot mesar, z obrazložitvijo, ki jo je podal, pa lahko rečemo direktorjev slovenskih največjih klobasar. Treba je povedati še kaj bolj tehnega in še kaj več. In če generalni direktor lahko danes ta trenutek reče, da se strinja z delom Ljerke Bizir, da se lahko uženta, da je med njima sinergija,
potem bom nekako vizir podprl. Če pa bo direktor še enkrat rekel, ne morem delati z njo, potem je ne bom podprl. In če bom eden izmed tistih, ki bo falil, pričakujem odstop generalnega direktorja in odstop programskega sveta. Hvala, Sašo. Gojko, da mi se prosim držati na vraže, če se leda. Najprej bom spregovoril o nečem, o čem niti nisem hotel spregovoriti v prejšnji točki, pa je zelo povedljivo. V tem grafu je jasno, da je med delavci televizije 89% nezavzetih, med njimi 55% aktivno nezavzetih. Sploh me ne zanimajo te zgodbe o Thompsonu, pa dosiljala in tako naprej. To se mi zdi, da je samo simptom drugih stvari, ki se v tej hiši dogajajo. Je simptom prvič neznanja, ki mora biti, ker moraš biti v taki hiši, kjer je gostota profesionalcev zelo velika, že prav uspešno sprejeti, da se uspeš izogniti slehrnemu profesionalnemu znanju, kot se je izkazalo v teh primerih. In je seveda dokaz nečesa drugega, ravno nasprotnega od tega, kar tudi Lerka vizir, namreč, da sem naredil več reda. V tej hiši ni pravil, ki bi jih vsi razumeli. To je osnovna stvar za vsako podjetje. Verjetno morajo enotno pravila in vsa pravila veljajo za vse in vsi morajo vedeti, po katerih pravilih se dela. V tej hiši poznam predvsej novinarjev, mnogi Metličejo, kakšnega pokričam tudi jaz, ki preprosto pravijo, da v tej hiši ne veš, zakaj se je kakšna stvar zgodila. Da bom en primer. Neko, pa vse smo bili vsi, smo to temu sledili. Neka oddaja se predstavlja danes iz prvega programa, jutri na tretji program. Čez pol leta se spet ugotovi, da ta predstavitev ni bila najboljša, pa je spet vključimo nekaj na prvi program, neko skupno oddajo Studio 3, ki bo naslednje leto, ni nobeno jasno, tudi voditeljci treba oddajene, kaj bo delala čez mesec ali dva. Druga stvar je, in to je pa tudi že direktor ugotovil, ki je tudi značilna za to hišo, to je dejansko izjemno pičla komunikacija. Veliko primerov imam, ampak povedal bom enega. Neka novinarka je tudi zaradi predstavitve oddaje 11 mesecev, pazite, 11 mesecev čakala na pogovor s svojo odgovorno urednico. Ko se je pa zazdelo, da bi to otegel biti problem, se je pa nenadoma našlo, ne vem koliko rešitev, kako bi to zadevo uredil, ampak ko je do tega pogovora prišla, je odgovorna urednica rekla, ampak vse jaz nisem odločila nič o predstavljanju teh oddaj. To je odločila direktica televizije, ki njej je rekla, pojedi. Odšla je k njej in direktica televizije je rekla, to ni moja odločitev, pojedi nazaj k odgovorni urednici. Kar govori še o tretjem simptomu, tudi o tretjem pojavu v tej hiši, to je popolno izmikanje odgovornosti. Predvsem za kadre, ki seveda niso blizu televiziji. In povrh vsega bi upozoril še na en problem. Pred časom sem na komisiji za informativne programe vprašal, kaj se dogaja z izobraževalnim središčem. Nekoč je bila to imenitna ustanova znotraj RTV Slovenija, ki je res izvrstno delala. Pomočnica direktorca televizije se je kislo nasmehnila in rekla, ne mi govoriti o izobraževalnem središču. Hkrati s tem je televizija za potrebe Tarče, oziroma tega Studia 3, ustanovila svojo izobraževalno skupino, ki je skrbila samo za izobraževanje tistih par novinarjev, ki so v zvezi s tem projektom bili pač povezani, med tem, ko izobraževanje središče, koliko vem, še danes životari. Dobro, bom ostal tukaj, kar mi je odzvonila. Gotko, hvala, gospod Bogataj. Zdaj pač, kar sem si zapisal, nekako natančno sem prebral ta predlog generalnega direktorja,
za razrešitev direktor Cepelizija. Zdaj, mene načeloma veseli ta skrb njegova, kar se tiče samega sklepanja pogodb s honorarci, ker je se mi zdi ena izmed bistvenih zadev tudi tega predloga. Če se pa prav spomnim, je pa ta zadeva bila v prejšnjem mandatu nekak skoraj na vsaki seji in takrat je takratni generalni Marko Fili se mi zdi, da je tekoče poročal, kako to poteka, pa se zagovarjal na to temo. Mislim, da nekak pred dvemi leti se je pretežno ta zadeva uredila. Nekak jaz sem imel takrat občutek, kot da te stvari nekak rešuje, da se rešuje na nivoju celotne RTV hiše in zato se mi zdi v tem ugradil ne povsem korektno, da se glavni problem sedaj kaže kot, da je to samo na televiziji ali pa na direktorci televizije, ker mislim, da se zadeve rešvali zmeri v sklopu služb generalne direkcije, v sklopu služb generalnega direktorja, tako za televizijo, radio in MMC in ostale enote. Potem druga zadeva, kar je tudi generalni prej izpostavil kot posebej, ki naj bi nekak bila kaplja čez rob, je ta primer Thompson, kjer pa sem že zadnjič rekel, da imam bolj občutek, da je to kot bil nek zdrs, kjer se je nekak našlo dlako v jajcu, da se ne prične z odstavljanjem določenih kadrov v tej hiši. Zelo zanimivo se mi je zdel na prejšnji seji, ko se je stvari vsebinsko lotil gospod akademik Janko Kos in je stvari predstavil na svoj način in je dejansko ugotovil, da tukaj ni šlo za nič posebej tako problematičnega. Recimo lahko bi temu rekli zdrs, kot sem prej rekel. Potem bi mogoče rekel še to. Takrat, ko sem podprl gospoda Kadunca, prej ga nisem poznal, prebral sem njegov program, zdel se mi je dober za generalnega direktorja, še nekatere svetnike sem malo nagovarjal, da bi ga podprl, zaradi tega, ker sem v njegovom programu videl kar precej točk, ki so mi bili blizu, ali pa tako, se mi zdi, so bile točke neke širine, kjer je posebej tudi napisal v tem programu, sem vedno spremljal seboj, program vodenja RTV Slovenija. Ne? In tukaj je posebej izpostavil tudi stvari, bom prebral to, kar se mi zdi, da je posebej pomembno za današnjo temo. Spoštovati človekovo osebnost in dostojanstvo, spoštovati načelo politične uravnoteženosti ter svetovno-nazorskega pluralizma, spoštovati načelo politične neodvisnosti in avtonomnosti novinarjev. Zdaj, če berem ta načela, pa sedaj nekak dohajanje, imam nekak občutek, kot da se generalni direktor nekak oddaljuje od stvari, ki jih je zapisal v svoj program. Zato se mi zdi, da težko podprem ta predlog za razrešitev direktorce, in tudi glede na to, kar je gospa Ložareva prej predstavila, glede vprašljivih zakonskih temeljev, se mi zdi, da je bolj smiselno, da se do predloga, da ga ne podpremo oziroma se do njega vzdržemo. Toliko. Hvala lepa, gospod Zogašaj. Danka Vizela. Spet smo tam, kot smo bili prej, vsaj tako jaz gledam. Prejšnja točka, to je tole ta sistem, tisto, ko bomo potem gledali notranji nadzor in spet tukaj naletimo na čisto enak problem, da se kar naenkrat znajdeš v precepu. Najprej je vse lepo in prav in vse narobe. Po teatraličnem nastopu Saška Priberja pa vidimo, da ta velik sistem res potrebuje red. Tako o tem pa govorimo že na vseh sejah, odkar sem jaz prisotna na sejah programskega sveta. In zdaj se moramo mi odločiti, ali se bomo šli preštevati, ali bomo se šli v vzpostavitev sistema, kako vzpostaviti red in komunikacijo na vseh nivojih. Predvsem pa se osebno sprašujem o tem medijskem linču in o izjavah obeh in predlogih in obrazložitvah tako direktorja, generalnega direktorja kot direktorice.
On govori o tem, da je njej naklonjen, da jo upošteva, da se razumete, ampak so neke stvari, ki so v poslovnem smislu bile napačne. To je logično, da potem se odkriva tako. Po drugi strani pa se mi zdi, pa vidimo, da torej pa bi bilo vse drugo, da se vse da, da je vse polno nekih problemov, ki bi se lahko rešili, če bi bilo. Tukaj jaz vidim predvsem nekompatibilnost, rečeno včasih v zakonu, ne, zaradi nekompatibilnosti značajev, pač ne moreš biti skupaj, pa greš na razli. In osebno se pa zelo sprašujem, po vsem tem medijskem linču in vsem možnem pisanju in na srečo nisem imela ta tega nič časa brati, ne časopisov, ne poslušati v en medijski odziv, ampak so moji prijatelji mi kar naprej bodo, si videla, kaj so pisali, si videla, kaj je on je rekel, tudi na Facebooku, komentarji in na teh blogih katastrofa in se sprašuje osebno ženska kot ženska žensko, ali je vredno po taki karierni poti se temu izpostavljati, s temi ob teh teh demagoških nekih čudnih nastopih. Ne vem, če je vredno, jaz se ne vem, no? Jaz bi šla v penizme. Hvala, Branka. Hvala lepa. Jaz ne bi našteval vsega tega, kar je bilo danes že povedanega in iz česar izhaja, da je v tej hiši zelo veliko stvari narobe. In ne od včeraj, ampak že dolga leta ali desetletja. In to je res velika težava. In ko sem tudi sam podprl pred 3 meseci izvolitev novega generalnega direktorja, sem srčno upal, da bo začel te stvari urejati. Danes ugotavljam, da se je začel stvari urejati na napačnem koncu, oziroma neposrečen. Ko je veliko stvari narobe, če gremo malo svetopisansko, so stari Izraelci našli nekega grešnega kozla in so na tistega kozla vse napake, slabosti in grehe naložili in so ga nagnali v puščavo. In so s tem menili, da so problem rešili. In danes smo tukaj pred neko takšno situacijo, da bi tudi mi naredili nekaj podobnega. Vse, kar je narobe, ne samo premier Pirković pa Domson, ampak vse ostalo, kriva je direktorica in zato jo odstavim. Strinjam se z predsednikom programskega sveta, ki je rekel, da namen članov, svetnikov in svetnic ni bil takšen razvoj, kot smo mu danes pričali. Jaz sem eden tistih, ki tistega sklepa nisem podprl in tudi danes ne bom podprl predloga generalnega direktorja. Še en razlog imam in to je ta, ko si 3 mesece na neki zelo odgovorni službi v takem javnem zavodu, ne moreš imeti dovolj temeljitega vpogleda na vse, kar je narobe v tej hiši in se bojim, da bodo brez vsakih takšnih namenov, da se bo tej zgodbi prilepo en izraz, ki se mu reče politična čistka in bo to za to hišo še veliko slabije proti sedaj. Torej, da ne bom se ponavljal, jaz predloga generalnega direktorja ne bom podprl. Hvala. Hvala, gospod Gril. Jedr? Hvala. A pa delujočem, urejenem, preglednem, hierarhičnem in nasploh urejenem velikem sistemu, kot je RTV Slovenija. Če bi to bil, se mi danes ne bi pogovarjali ne o metodologiji, ne o televotingu in niti ne o tem, o čemer se pogovarjamo sedaj. Ampak, no, pa tudi mogoče bi v svetu sedeli vsi, ki sami taki, ki so medijski pismeni. Ampak temu ni tako. Jaz mislim, da gre za preprosto stvar. Ne gre za osebne zadeve, ne gre za to, kaj se kdo mislil, kaj bo komu všeč in kaj nekomu ni bilo všeč. V nekem programu, konkretno informativnem programu televizije Slovenije, smo ne samo tisti, ki sedimo v komisiji za informativne programe,
Tudi ostali opazili ponavljajoče se napake. Niso bile vsak dan, nekatere so bile velike, druge so bile manjše. In gre za preprosto stvar. Ugotoviš, da se nekaj dogaja narobe, tisti, ki je to za to odgovoren, ali je to direktno naredil ali ne, ukrepa s tem v zvezi in tisti nad njim ukrepajo primerno in se potem mogoče nam ne bo treba s tem ukvarjati. Ne? Tako da ni nujno, da bi mi za vsak primer, o katerem smo govorili in jaz tukaj, ne bom več ponavljala, ker sem že sama sebe sita, ni potrebno, da mi na programskem svetu vsakeč ugotovimo kršitve, sprejmemo sklep in tako naprej. To, ta sistem bi moral biti med sabo prepoznati, brez naših navodil, odločitev, sklepov, videti, kaj je slabo, ponavlja se, torej potrebujemo nekoga, ki bo delal tako, da teh napak ne bo. Zelo preprosto je to. In v urejenem sistemu se mi danes o tem ne bi pogovarjali. Ne? Tako da, z vsem spoštovanjem, gospa Jerka Pezil, veliko stvari vam štejemo dobro in ne gre za to, da mogoče meni gospa Rebrnik ne bi bila simpatična. Ne gre za to. Gre za to, da ugotavljamo ponavljajoče se napake. In da se to ne bi več dogajalo, bomo danes ukrepali. Gre za profesionalne, objektivne odločitve. Jaz bom zato glasovala, zato da se vas razreši. Zato priverjamem, da bomo nekaj malega prispevali k preglednosti in odgovornosti, ker je ne samo pod vašo stražo, tudi pred prelaganje odgovornosti, mislim, zelo velik trud je bo to vloženega, velik papir je napisnega, tako zelo spretni ste v skupnem seštevku, kar se tiče izogibanja prevzemanja odgovornosti, tako da mislim, da en konkreten signal vsi skupaj potrebujemo. Še nekaj bi rada rekla, ne, ko ste imeli pro et contra in tako naprej, in ko govorimo o posameznih prispevkih, in ko se sprašujemo o politiki, uravnoteženosti in tako naprej. Te besede pride v poštev takrat, ko zmanjka konkretnih argumentov. Ne. Tisti, ki so medijsko pismeni, ki se na medije spoznajo, ki vedo, kako se dela in kako naj bi to izgledalo, se o teh temah ne pogovarjajo. Od teh besed, uravnoteženost, preganjanje, politika in tako naprej, to uporabljajo tisti, ki nimajo o čem drugom zagovoriti in pravzaprav nimajo nobenega argumenta. Ne. Tako da za dobro hiše, za preglednost, za odgovornost, za profesionalno delovanje, bom jaz danes prestevala svoj glas za. Hvala. Hvala lepa, Igor Beljan. Ja, jaz sicer zelo ocenim Jedrk, ne, ampak njena teža, da gre za zelo preprosto stvar, se meni ne zdi pravilna. Mislim, da gre za malce bolj zapleteno zadevo in za zapletene stvari ni preprostih rešitev. Kdo jih želi reševati preprosto, temu se ponavadi reče populist. Jaz moram reči, da sem zelo žalost, da se take stvari tukaj na svetu dogajajo, čeprav načeloma mislim, da je seveda zelo smiselno, da ima generalni direktor RTV Slovenija od vsega začetka možnost, da si izbere ožjo ekipo, s katero bo delal. To se mi zdi popolnoma normalno, pri nas je pač ta težava, da pač o tem odločamo ne v istem času in da je pač začel mandat sredal bolj proti koncu mandata obeh direktorjev. Zdaj bi se mi tudi higienično, da bi seveda oba direktorja, pa mogoče še kdo mu v svoje položaje dal na nek način razpolago ob nastopu. Zdaj nimam informacije do tega, da na nek način prišel, mislim, ravno zato, ker se mi zdi, da si pač mora zbrati svojo ekipo. Zdaj, kako s higieno na teh zemljepisnih širinah kot v Sloveniji je pač vprašanje. Imam pa zelo velike pomisleke v postopku na dveh točkah. Ena je ta, o kateri ste nekateri že govorili, namreč ta očitek o kršitvah delovnopravne zakonodaje. Zdaj, roko na srce, o tem smo se res na programskem svetu zelo veliko pogovarjali. Dejstvo je, da so te zadeve bile v pristojnosti generalnega direktorja, dosedanjega in zdaj na ta način tudi zaradi nekih kazni, ki so prišle, tukaj s tem soočati direktor za televizijo je neprimerno. Jaz, kot rečeno, pravim, da je zelo pomembno, da
generalni direktor se dobil z ljudmi, ki jim zaupa. In zdaj, če z direktorstvo televizije ne more sodelovati zato, ker je ne zaupa, potem naj to zelo jasno pove. Ne? Govoriti pa, da je kršila delovno pravno zakonodajo, obenem pa očitno zaupa svojemu pomočniku, ki je po hecnem naključju nekdanji generalni direktor, ki je bil odgovoren za to, to je seveda rahlo nenavadno. Imam pa zelo hude pomisleke tudi pri postopku recimo na tem vsebinskem, na tej vsebinski plati. Namreč, ne glede na to, da sem tudi sam glasoval za ta predlog, s katerim je programski svet podprl stališče kolegice Todorovski, spravo naše varuhinje, ki je mislila, da res izjemno dobro, prvič v tej, vsaj kar se nes na televiziji 33 let, da je nekdo tako utemeljil pač problematičnost nekega prispevka, imam pa seveda hude pomisleke, da, ker odgovorna urednica ni odžagala urednika in avtorja tega prispevka in ker direktorca ne želi odžagati te, ki ne ni želela odžagati tistega, da zdaj je to razlog, da generalni direktor z našim blagoslovom, se vprašam gospod Gril, odžaga njo, to se seveda meni zdi en zelo spolzek način, ki seveda kar vabi k morebitnim zlorabam v prihodnosti. V nekih drugačnih sestavah programskega sveta ali pa celo isti, ob nekih drugih akterjih, ki so mogoče bolj politični, kot so eni akterji, ki so zdaj, glede, to na ta način argumentacijsko ne zdrži. Prvo je, da se pogovarjamo o nekih načelih, ne? Ampak mislim, da moramo seveda tudi upoštevati neko načelo sorazmernosti in če hočete tudi pravičnosti, zdaj, da bi na osnovi ugotovitve programskega sveta, da je v enem prispevku eni vdaji, če tudi je tudi moje osebno mnenje, da je šlo seveda da ni šlo za zdrs, ampak za kar hudo kršitev programskih, profesionalnih in če hočete tudi civilizacijskih standardov, ampak da na osnovi ene večinske odločitve programskega sveta. V neki eni izmed mnogih podaj, ki jih objavljamo na tej televiziji, generalni direktor odstavi direktorco, to se mi zdi pa absolutno pretirano. Jaz bi zelo upal, da bi seveda lahko on tudi danes predstavil bolj jasne strokovne argumente, se pravi, zakaj ni zadovoljen s televizijskim programom, kaj ga moti, kje so kršitve, kje je mogoče prišlo tudi finančnih kršitev. Na vse zadnje bi bil zelo zadovoljen, če bi pač slišal vsaj to, da bi rekel, gledajte, jaz gospe Bizin absolutno ne zaupam več, jaz ne vidim nobene možnosti, da je svoj program, ki ste ga pred 3 meseci s precejšno večino podprli, da ga seveda realiziram. Tega danes na tak način nisem slišal in se mi zdi, da se tukaj gospod Kadun skriva za nekimi argumenti, ki pa po mojem mnenju niso ustrezno argumentirani in imam kot rečeno načelne pomisleke za to, ker bi, če ta programski svet danes sprejme tako argumentacijo, seveda zgradili avtocesto za precej hude, zaradi mene tudi mogoče politično motivirane kršitve v prihodnosti. Na tak način si jaz ne predstavljam, da je to neka popotnica za boljše in bolj urejeno delo RTV-ja naprej. Pa sem med tistimi, ki si res najbolj iskreno želijo, da bi na tem RTV-ju res zavladal en red, ki ga še nikoli v taki obliki ni bilo. In to, kot rečeno, zelo všeč mi je bil stavek generalnega direktorja ob predstavitvi pred izvolitvijo, ki je rekel, jaz nisem za revolucijo, ampak sem za evolucijo, jaz to tudi zelo podpiram, ampak to, kar zdaj počnete, gospod generalni direktor, se pa meni zdi revolucija. In se mi zdi, da obstajajo seveda drugačne, recimo temu bolj evolucijske poti, ki bi bile tudi bolj vzdržne in, če hočete, to je zdaj ena zelo popularna beseda, za razvoj televizije, za uveljavljanje profesionalnih standardov, ki seveda se ne kršijo samo na ravneh
direktorjev, direktoric, odgovornih urednikov, odgovornih urednic, ampak seveda tudi na nižjih ravneh, konkretno tudi na tej eni izmed najnižjih, na katerih delam jaz. Ne. Tukaj je pač treba zaradi prihodnosti ravnati vendarle drugače in kot rečeno, pomislite, kaj, o čem danes mi odločamo, da zdaj na osnovi tega, si zamislite, da bi čez, ne vem, 3 mesece imeli spet en sporni prispevk, ki bo lahko izpirek z nekaj ustvarjalnega ali pa razdiralne kreativnosti, najdemo kršitev programskih standardov in kaj, puf, pošel naslednji odgovorni urednik ali odgovorna urednica in mogoče direktor ali direktor. Mislim, tukaj smo na zelo spolskem terenu, če hočete, temo RTV v dobro, potem dejte razmišljati tudi malo naprej. Stvari, kot v nasprotju s tem, kar je rekla, je, vendarle niso tako zelo enostavne. Se mi pa zdi, pa to, kar se pa vedno se moram posveda na kolega Hribarja vrniti, ne, mislim, bo epohalno, kot se pa ni zdaj to, zastavo se pravi, da bi zdaj tako rekel, vsi morali izginiti iz te sobe, vključno z generalnim direktorjem. To se mi zdi pa še eno izmed tvojih pretiravanj. Replika, prosim. Kratka. En stavek. Izvolite. Izvolite. Gospod Igor, hudo meglo ste spuštili zdaj. Hudo meglo v enem delu svoje razprave. Kaj je napisal direktor čisto na koncu? Ker je direktorica televizije za svoje delo odgovorna generalnemu direktorju, ta tudi ocenjuje, da je zaradi navedenih ravnanj oziroma opustitev direktorice zaupanje naravni generalni direktor, direktorica televizije, tako porušeno, da tudi iz tega razloga mandata kot ena vodilnih delov zavoda ne more več nadaljevati. Vi ste se za to zavzel in prezrl to, za kar ste se zavzel.